Vlada je na današnji seji govorila o izhodiščih za pogajanja s sindikati javnega sektorja o ukrepih za leto 2015, a so sejo končali brez sprejema dokončnega predloga. S posvetom nadaljujejo v ponedeljek, minister Dejan Židan pa meni, da bodo takrat bliže sprejemu izhodišč. Minister za javno upravo Boris Koprivnikar pravi, da se jim mudi, a da stvar ni tako enostavna, da pa nižanje plač javnih uslužbencev ne sme biti edina rešitev za proračun. Sindikati so sicer že zagrozili, da se o znižanju plač ne bodo pogajali. Uprava Nove kreditne banke Maribor bo znova tričlanska. Nadzorni svet je namreč za tretjo članico imenoval Sabino Župec-Krajnc, dosedanjo izvršilno direktorico za finančne trge v Novi KBM. Funkcijo bo nastopila po pridobitvi licence Banke Slovenije. Sicer pa so se nadzorniki seznanili še s poslovanjem v prvih 8 mesecih in na potekom postopka privatizacije. Banka naj bi imela dobiček, podrobnejše podatke o njenem poslovanju v tretjem četrtletju pa naj bi objavili konec oktobra. Udeleženci problemske konference reciklažne industrije v Podčetrtku ocenjujejo, da je eden ključnih odgovorov na problem izkoriščanja naravnih virov učinkovito ravnanje z odpadki. Kot so poudarili, zaradi povečevanja naših potreb in razvoja novih proizvodov potrebujemo vedno več energije in surovin. Ponovna izraba odpadkov za nove surovine in energijo prinaša skupnosti izjemne pozitivne učinke. Vendar je razvoj te dejavnosti odvisen predvsem od podpornega okolja, zlasti države ter od stroškovne učinkovitosti predelave odpadkov v nove izdelke. V ulici Heroja Šlandra v Mariboru se je okoli 9 zjutraj zgodila delovna nesreča. Pri opravljanju kleparskih del in obnavljanju fasade na objektu je z odra iz 5. nadstropja padel delavec. Zaradi hudih poškodb je umrl. Delo je opravljalo kleparsko podjetje iz okolice Maribora, vzrok tragične nesreče pa kriminalisti še preiskujejo. V hudi prometni nesreči na avtocesti proti Gorenjski sta včeraj ponoči umrli 2 osebi. 56-letni povzročitelj nesreče, ki je z avtomobilom po avtocesti peljal v napačni smeri proti Ljubljani, in 38-letni voznik v vozilu, s katerim je silovito trčil. Oba sta zaradi hudih poškodb umrla na kraju dogodka. Policisti so sicer dobili več obvestil o vožnji v napačno smer, zato so policijske patrulje skušale preprečiti nevarnost, a žal neuspešno, saj je do nesreče prišlo kmalo po prejemu prvega obvestila. Muslimani danes začenjajo tradicionalno romanje v Meko, Hač, na katerem letos pričakujejo okoli 1,4 milijona vernikov, med njimi 20 iz Slovenije. Ob romanju letos veljajo še strožji varnostni ukrepi kot običajno, predvsem zaradi nasilja Islamske države na Bližnjem vzhodu ter epidemij ebole in na bližnjevzhodnega respiratornega sindroma. Hač je eden od 5 stebrov muslimanske vere. Koran predpisuje, da mora vsak polnoletni musliman, ki je fizično sposoben in si lahko privošči potovanje, vsaj enkrat v življenju romati v Meko, rojstni kraj preroka Mohameda. Tudi jutri bo v vzhodni Sloveniji delno jasno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod bodo občasno še manjše padavine. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. V soboto in nedeljo bo na Primorskem precej jasno, pihala bo šibka burja. Drugod bo več oblačnosti, predvsem v soboto bodo ponekod občasno še manjše padavine. Danes v dnevniku televizije Maribor. Danes se javnosti predstavljajo slovenski klinični laboratoriji. Nekaj dni pred volitvami so na Ptuju zaradi čistilne naprave ovadili župana Štefana Čelana. V oddaji predstavljamo županske kandidate občin Gornja Radgona in Beltinci. Novice Štajerske, Pomorja in Koroške ob 18.